Dobar dan, gospa Milena. Zdravo, Polda. Vi ste najstarejša Slovenka v Boru. Ja. Kdaj ste prišli v Bor? 1957. Kje ste končali študije? Študije sem končala, začela seveda in tudi končala v Ljubljani. Osnovno šolo sem naredila v Mariboru, srednjo šolo tudi v Mariboru, srednjo šolo delno na Hrvaškem, ker so nas Nemci selili in je moj očka dobil službo na pošti v Sarajevu in sem tam potem nadaljevala srednjo šolo. Pravzaprav smo še mimo grede bili tudi v Daruvaru, ker ko so nas Hrvati sprejeli, potem so nas porazdelili po občinah in mi smo bili dodeljeni v Pakrac, ker v Pakracu ni bilo srednje šole, je očka prosil, da bi nas lahko premestili v Daruvar, kjer je bila srednja šola. In so nas potem premestili v Daruvar k eni srbski pravoslavni družini. To je velika družina, pravzaprav zadruga bila. Bili so to zelo bogati ljudje, so nas seveda zelo, zelo lepo sprejeli. Mi smo bili kot njihovi domači. Bilo je malo smešno, ker nismo samo mi prišli v Daruvar. V Daruvar je prišla cela grupa Slovencev, vsem, kar smo pač imeli, tam smo posedli po trgu. In med nami so prihajali Srbi, ker samo Srbi so morali nas sprejemati. So prihajali Srbi in si nas izbirali, koga bi pač radi imeli in koliko ljudi morajo sprejeti. Oni naši, ki so nas sprejeli, so morali sprejeti menda enih 5 ali 6 ljudi, ne vem več. In ko so se približali nam, so vprašali, če bi mi radi šli k njim. Mi smo rekli, da bi. Nekdo je vprašal, koliko nas je. Je očka rekel, mi smo 3. Oni rečejo, mi moramo sprejeti samo še 2, ampak nič ne škodi. 2 šova punčko, kar naprej. In smo se odpeljali z tem z vozom navadnim, konj je menda vozu ali krava, konj. Oni so bili bogati. Tega se več ne spominjam. Tam smo bili pri njih kot gosti. Ničesar ni bilo nikomor treba delati. Očka je popravljal orodje jim, zato ker je on to rad delal. To ni bil sicer poštni uradnik, ali rad je delal in znal mnogo tih stvari, ročnega dela, takega rokodelskega. Mama je pomagala malo pri kuhanju tam, jaz pa nič. Meni je bilo takrat 11 let in jaz sem se igrala z njihovimi otroci. No, tam smo mi ostali do takrat, ko je očka dobil službo v Sarajevu. Ko smo morali odhajati, so oni nam en takšen kofer, bi rekla to, ampak to je, mi smo ga imenovali vagon, ker je bil dolg, pa visok, pa tako obokan, kot so obokani železniški vozovi. Oni so nam tam nadevali, karkoli so oni imeli. Krompir fižal, belo moko, črno moko, kruzno moko, sadje, vse. In jaz sem takrat dobila svoje prve silene nogavice, ker druga snaha ni imela pri sebi nekega darila, mi je dala pa denar. No, mi smo se poslovili, saj smo po vojni še šli na obisk k njim. Dobro, potem smo prišli v Sarajevo, tam sem začala
pet, štiri razrede, menda, ali pet srednje šole. In smo se vrnili kompletno spet nazaj s transportom, vsi Slovenci v Slovenijo. Mi v Maribor, potem smo prišli v naše stanovanje, ki je bilo seveda spremenjeno, ker je v tistem stanovanju stanoval en nemški zdravnik. Nemški je prišel seveda s vojno, z vojnimi trupami, soprogo in tam so stanovali. Naše pohištvo so takoj spraznili še prej, ko smo odšli v eno veliko skladišče, tam je bilo nadevanega vsega, ker so Slovence izselili in tam se je mogoče ta zdravnik kaj izbral ali kak je bilo s tem pohištvom, jaz ne vem, ampak mi smo to pohištvo uporabljali in to pohištvo sem jaz prinesel v Bor. No, to je bilo tako. No, potem sem šla študirati v Ljubljano. V Ljubljani sem spoznala svojega moža bodočega, Blagoja. On je tam tudi študiral, ampak ne medicine, on je študiral metalurgijo. In potem, ko sva študij končala, je on imel v Boru kot svojega kuma, kak se reče kuma? Botra. Botra, ja. Ja, je imel svojega botra, Draga Čeha. In zdaj smo mu povedali, da sem jaz študent, odnosno štipendist Maribora, za 2 leti so mi plačali štipendijo in jaz bi to potem odplačevala. A Čeh je rekel, a kaj boste vi to odplačevali, to plačamo mi. Torej, jaz sem bila plačana za Bor. Ko sem prišla v Bor, seveda jaz sem znala srbohrvaški, ker sem bila ta čas tam na Hrvaškem. In začela sem delati z odraslimi, moram reči, da ni bilo prijetno delati ženskami, zaradi tega, ker so one pač bolehale vsega, od glave do pete, vse jih boli. Moški so bili drugačni. On pove, ker ga boli, jaz povem, kar zdravila, pa to, ker je bilo potrebno. No, in to sem delala tako 1-2 leti. Potem so me vprašali, če bi jaz rada delala z otroki šolskimi. O, sem rekla rada. In od takrat dalje sem jaz v Boru delala šolskimi otroki. Še nekaj časa sem sprejemala tudi odrasle, potem pa že to več ni šlo, ker je bilo preveč dela. No, kaj narečem, jaz sem z Blagojem rada prišla v Bor. On je meni povedal, v Boru je dim in tak slab trg in kaj zvem še kaj. Jedli smo prvo v menzi ditovski, tam hrana je bila boljša kot v menzi študentovski, jasna stvar. Ampak potem, ko sva dobila otroka, 57. starejšega Andreja, smo vzeli ženo, ki nam je delala. In od takrat dalje smo imeli 3 žene. Sprvo sem bila zadovoljna, je bila prijetna, prijazna. Druga je bila iz Pirota, zelo pridna, ampak malo nepoštena in tudi, da rečem, malo jezikava. In potem tale je potem odšla od nas, ne vem zakaj, mi je nismo odslovili. Ampak potem je prišla pa iz Brestovca, eno kmečka žena, zelo siromašna, ampak en Rus, ki je živel v Brestovcu svojo ženo Slovenko,
ta Slovenka mi jo je priporočila. Je rekla, kaj ona ve, jaz ne vem, ampak da je poštena, garantiram. In mi smo imeli radi to, zelo rada sem imela tole Milico. Bila je silno prijetna, silno prijazna. Jaz sem rekla, da če otroci niso dobri, med tem časom smo dobili še enega otroka, 4 leta po tistem prvem. Sem rekla, vi kar natepste tole deco, če niso pridni. Nikoli jih ni udarila, nikoli udarila. Poštena pa tako, da smo ji dali denar za teden dni, da je ona nam kupovala, dogovorili smo se, kaj nam bo kuhala. Kuhala enostavno, ampak nikoli ni bilo neke zamere. Ni bilo nikoli presoljeno in nikoli prežgano. Dobro je bilo, dobro. Mi pa tudi nismo bili ne vem kako zahtevni. In rada sem jo imela, zelo rada sem jo imela. Bila je pravzaprav mojih let. No, kako pa je z ljudmi, ki z okolico in z ljudmi? Jaz sem jih imela zelo rada. Zaradi tega, ker so ljudje druge mentalitete. Mi Slovenci smo malo trdi, pa ne tako zelo gostoljubni, ne sprejmemo takoj človeka v svojo družbo, pod okrilje. Medtem ko ti ljudje so bili drugačni. Ja. Drugačni. In jaz sem se med njimi dobro počutila in še vedno se dobro počutim. In ne bi šla nazaj v Slovenijo, zato ker tam nimam razen sorodnikov nobenega. Tu imam pa veliko, veliko ljudi, ki jih poznam, odnosno ki boljše rečeno mene poznajo. Mene poznajo. In kada pridem na ulico, pa sem mogoče malo slabe volje ali kakorkoli že. Ko me prvi pozdravi, pa me vpraša, kako ste, doktorka. Doktorka. Potem tako je mene slaba volja mine in ja se počutim zelo prijetno. Spomnim se ene male deklice, često z Blagojem smo često šli v okolico z avtom in z otroki tudi. In potem smo neko vas smo prišli, ne vem več, katera je to bila, ampak bolj na samem je bilo in ena deklica šolska. Čula sem jo, kak pravi, Asta doktorica. Ja, svoji mami ali pa babici ali komolkoli, ker je bila precej daleč, precej daleč. No, imeli smo veliko opravka tudi z učitelji, ker smo delali preglede sistematske pa vakcinacijo. Oni so nas vedno zelo lepo sprejeli, ker smo v Gornjanu ostali 3 dni, To je bila eno malo večja akcija. Bili so še drugi zdravniki in smo imeli predavanja, držali predavanja, stanovali pri eni družini. Oni so nas sprejeli, kakor da smo gosti na svadbi. Ja. To je bilo zajtrk obilen vse mogočega. Raznovrsten, seveda prijaznost pa ljubeznivost. Seveda se zdaj ne bo mogla spomniti, to je bilo v Krušaru Gornjane, pa tisti del, ki se imenuje Krušar. In vem, kje smo bili, smo jih potem enkrat tudi obiskali. No tako, da jaz pravzaprav se tukaj prijetno počutim, ampak v začetku, pa tudi zdaj še, zdaj je malo boljši zbor. Ampak v začetku je bilo to precej veliko na ulicah, veliko umazanije. E to je edina stvar, ki je me motila. Drugo pa čisto nič. No, kaj bi vam... To je, mislim, vse, kar je o mediji in o ljudih tukaj.
Če še kaj me vprašajte. Gospa Milena, prosim. Jeste rojeni in derga leta ste prišli v Bor? Ja, rojena sem 30. leta, v Bor sem pa prišla 1957. In od takrat seveda sem stalno delala v Boru do penzije. Kdaj sem šla v penzijo, ne vem. To številke jaz si ne zapomnim in mi tudi niso važne. Tudi nikdar nobenega človeka ne vprašam, koliko je star in me to tudi ne zanima. Tako. Kakšno je življenje bilo takrat v Boru, ko ste prišli v Bor? Veste, da vam povem, trg je bil zelo slabo preskrbljen. Zelo slabo, mislim, enostavno je bilo. Ampak mi nismo bili ljudje, ki nekaj zahtevajo in da je bilo težko, tega se jaz tudi ne spomnim. Kaj se bo spomnil, da ti je težko? Takrat, ko si bil študent, je bilo še težje. To se reče, da je bilo dobro. Torej z mojega stališča. In kaj? Ste doživeli kaj posebnega v Boru? Ja. Kakšno veselje, da ste imeli? Osebno veselje. Osebno? Ja. Osebno veselje je bilo vedno. Vedno? Vedno. Z Blagojem, z otroki ni bilo problemov nobenih, ne pri študiju, niso bili zahtevni, niso izbirali stvari, ki smo jih kupovali. Vedno je bilo lepo. Gospod Blagoje, kje je delal? Prosim? Gospod Blagoje, kje je delal vaš mož? On je delal v Livnici, ker je bil metalurg. Tam je bil upravnik. Pozdneje so ga pa povabili, če bi hotel predavati na fakulteti. In je šel na fakulteto. Ja. Veste kaj je? Mi se pravzaprav smo se družili z zelo, ja, samo s sosedi malo, kaj ne smo malo več prihajali, ker so oni, mi smo stanovali v prvi dvonadstropnici, ki je bila zgrajena v Boru in oni sosedi smo bili pa v teh nizkih hišah za delavce, delavsko osebje. In oni so imeli tam senčnico so napravili, pa klopco, pa mizo in te smo hodili kot sosedom. To so bili naši najboljši sosedje v hiši, so bili odlični sosedi, odlični, zelo, zelo dobri. Kaj še naj rečem? Kaj se ne vprašali? Kolik Slovence je bilo takrat v Boru, ko ste ne prišli v Boru? Ja. In zato... In kaj so oni delali? Nič. In zato se mi tudi nismo posebno družili s Slovenci. Družili smo se z Drovenikovimi, potem z Alenka, Gogala je bila tukaj, tudi njen soprog kot inženjer. In to so bili edini, s katerimi smo se družili. Mi smo se, in potem smo se družili tukaj še z eno srbkinjo, seveda inženjer flotacije, Ružico Kostič. In to je naša vsa družba. Tako da jaz razen z onimi, ki sem jih navedla, nisem imela stikov. Mi smo predpovdan delali, dobro delali, malo nas je bilo takrat zdravnikov in popovdne potem mora spet nekaj delati, ker žena dela 8 ur, potem gre domov, potem ostane drugo delo doma še. Tako da smo doma delali. Blago je še pisal knjige, potem smo odhajali v naravo z avtomobilom, tako da smo se Slovenci pravzaprav
nismo posebno družili, čak še eden je bil tukaj. Še eden, ampak oni so k nam prihajali samo na obisk, ker smo imeli dobro vino in sladko. Ste poznali Draga Čeha, našega Slovenca strokovnjaka, generalnega direktorja RTV Bor? Seveda, seveda, ko smo mi prišli v Bor in ko je on rekel, da me bodo odplačali, so nas tudi naju povabili, Blagoja in mene, na obisk. In sva prišla na obisk. Kaj smo tam govorili, ja se ne spominjam več, samo vem, da sva morala biti, natančno ob določeni uri, ker to je navada, mislim, pri, da ne rečem kje, ampak pravzaprav ne bom povedala kje. Navada pri nekih narodih, pri nekih ljudeh in tako naprej. No, Blago je več kontaktiral z Čehom in tako. Kje so Slovenci delali? Kje so delali Slovenci, ostali Slovenci, kje so delali? A kje so delali? V RTB-u. V RTB-u, koliko jaz ne. V RTB-u, v jami. Ste poznali kakšnega rodarja? Ne, so samo po začetku, ko sem delala, so prihajali tudi delavci iz RTB-a. Ja. V začetku. Pozdneje pa so oni dobili svoje zdravnike, svojo ambulanto, in več potem niso prihajali. Ne, nisem poznala nobenega rudarja. Ne. Zahvaljujem se, gospa Kočovska, gospa Milena, zahvaljujem se na vašem intervju in vam želim vse najlepše in veliko zdravja. Hvala lepa, Polda, enako vam in vsem, pa tudi vsem, spet ne bom rekla vsem Slovencem, ampak vsem ljudem.